Dobar dan. Dobrodošli. Zdravo. Hvala. Hvala. Čudovito, da ste pripotovali. Varno in brez težav. Ja, ja. No. Enkrat. Murmure. Dobrodošli v Kranjsko. Dobrodošli. Dobrodošli. Pridite. Dobro smo veseli. Dobro smo veseli. Ja, bomo šli. Dobrodošli. To je slovenska delegacija, ki se bo čez nekaj ur udeležila spominske slovesnosti ob 75. obletnici osvoboditve zloglasnega taborišča Auschwitz. Zelo sem počaščen, da so v delegaciji z menoj 4 slovenske preživele taboriščnice in en ukraden otrok. To je slovenska delegacija, ki se skupaj z drugimi čuti moralno obvezano, da se spominja strahot druge svetovne vojne in strašnih žrtv taborišč, ki še danes puščajo grenke spomine in še danes točijo solze trpljenja. Tukaj smo zato, da skupaj z novimi generacijami naših otrok in njihovih otrok obujamo spomin na te grozote. To je naša moralna dolžnost, da nikoli ne pozabimo in s tem prispevamo k temu, da po mirni poti rešimo vse probleme človeštva. Zdaj bom pa prosil vsakega od vas, vsako od vas, da z eno mislijo prispeva k našemu stališču pred odhodom na samo spominsko slovesnost. Prosim, boste vi, gospod Dežlak, začeli. Lahko. Prosim. Jaz sem predsednik za spomin na Auschwitz in vsako leto pripeljamo mlade ljudi sem. Ko se jaz spomnim, smo bili prvič, je bilo zelo malo ljudi. Zdaj prihaja letno preko 2 milijona mladih v Auschwitz. In jaz sem tudi počaščen, da smo povabljeni tole, pa da imamo še te gospe, da ka potem bo vse drugače, ko nas ne bo. Prosim, gospod. Lahko rečem, da mi je v veliko zadoščenje, da današnja slovesnost ob osvoboditvi Auschwitza. Zelo, zelo sem ponosna in tudi zadovoljna, da ta spomin ne živi samo v nas preživelih, ampak da so to prevzeli mladi rodovi za nami, kar je zelo pomembno, da bodo nosili v sebi spomin na najhujši zločin v tej drugi svetovni vojni. Gospod. Meni so pa vedno mislim na mlade ljudi. Zato in tudi vedno govorim, ko me vprašajo, kako ste lahko preživeli vse te grozote. Rečemo, da to, ker smo imeli tako radi našo domovino, naš narod, jezik, da nam ni bilo in mislili smo, da je del to naše trpljenje, del naše borbe za svobodo. Zato pravim vedno mladim, imejte radi domovino tako, kot smo imeli mi radi. In to nam bo potem, to vam bo zagotovilo svobodno življenje v svobodni domovini. Ne? Naj bojo materialni stroški le toliko pomembni, da zagotovijo življenje, lepo življenje, vendar več od tega ne. Največje pomagalo, bi rekla, nam je bilo v tem, ko smo čakali, kdaj bo. Prepričani, da moramo mi zmagati. Zato je znano, da jaz vedno rečem, da nismo rekli, če pridemo domov, ampak ko pridemo domov. Ne. In to bi rada mladim povedala. Zato hodim tudi rada z njimi še vedno v Auschwitz in drugje, kjer me povabijo, da jim kaj povem. Ne. No, lej skrbijo, da se ne bi to nikdar več ponovilo. Hvala. Mlademu spomin, starejšemu spomin. In da ne bi bilo na celem svetu nobene vojne, da bi se vsi roke podali in en z drugim držali. In radi se imeli. Hvala.
Prosim. Vse nam mora niti nekako. Spomine slovenskih ženske dol Primorka, ne, nas je šlo 24 krati in obujem, da bi ne več se tako hodilo, kot je z nami, ki nismo videli, kam gremo. In potem smo videli za domovino, smo se borili in zato zmeren trdo držimo svoje mnenje. Na koncu bi rad v imenu slovenske delegacije in kolikor mi položaj predsednika republike to omogoča v imenu naše države in vseh njenih ljudi rekel, da se bomo skupaj z drugimi miroljubnimi ljudmi vse povsod po svetu borili, da takih grozot ne bo nikoli več. Nikoli več. Najprej ne rečem, da je meni in vsem ostalim članom delegacije v eno posebno čast, ne znam izbrati pravega imena, v izjemno, v izredno čast, da smo lahko danes skupaj z vami na tej spominski slovesnosti o 75. obletnici osvoboditve Auschwitza. Vendar moram takoj prejeti na sedanjost in reči, da smo se tokrat na tem kosilu zbrali še posebej za to, da počastimo 100. rojstni dan gospe Furlan, ki bomo zato, da se ji zahvalimo za vse, kar je storila dobrega, zahvalimo z enim preprostim šopkom in enim darilom. Notar je upodobljena 4-peresna deteljica. Za srečo. Toliko ste dali nam, da si jo tudi vi zaslužite. Vse najboljše, gospa Furlan. Vse najboljše. Hvala. Hvala.